Lep šport, pozdravljam športne dvorane Leona Štuka, kjer se obeta nova tekma, šesto kolo Lige Nove KBM, Lige za prvaka med Krko in Heliosom. Z mano je trener Simon Petrov. Simon, najprej dobrodošli ponovno, vesele velikonočne praznike. Nova tekma vas čaka doma z ekipo Heliosom. Ja, mi smo se cel teden dobro pripravljali, zdaj pa moramo v bistvu, naša naloga je, da potrdimo tisto zmago, pomembno, ki smo jo dosegli v Ljubljani, da pokažemo, da smo resna ekipa, da ciljamo na vrh. To moramo s prepričljivo igro danes potrditi. Danes, na žalost, se bo na voljo Erona Kastratija, ki se je poškodoval na enem izmed treningov. Ostalih je na mesto njega bo Miha Škedl zaigral, drugače pa vsi fanti so na razpolago za samo tekmo. Ja, mislim, da so razen Erjona vsi pripravljeni na pravo borbo danes. Erjona poškodba je sicer natek neke mišice, ni preveč resna, ampak nekaj cajta bo pa trajalo, da to sanira. Simon, najlepša hvala. Z mano je pa tudi gostujoči igralec, kapetan Helio Sanso, Luka Vončina. Luka, najprej sredi Radio Krka, veselo velikonočne praznike. Nova tekma vas čaka pri favorizirani Krki. V Ligi za prvaka po peti kolik ne poznate nobene zmage. Kaj se dogaja predvsem v vaši ekipi? Hvala in lepe praznike tudi vam, vsem novomeščanom. Ja, za nami je kar razburkana sezona. To se pozna tudi zdaj v Ligi za prvaka. Nekako nam vsaka tekma predstavlja neko novo prepreko. Mi se trudimo, tako da verjamem, da nam kakšna zmaga ali dve, tri ne uideta v naslednjih petih tekmih. Zasedkana ekipa, Kori Remek je končal sezono, Đorđe Leniš končal sezono, Tomaš Kiznik šel v Francijo. Enostavno ekipa, praktično neprepoznavna iz tiste sezone, lansko leto, ko ste postali državni prvaki. Tako, ja, veliki igralcev se je že zamenjal. Igramo z igralci, ki jih imamo na razpolago, vsi se od mladih do starejših se trudimo, tako da bomo dali vse od sebe, da izvlečemo in naredimo še kakšen pozitivni rezultat to sezono. Luka, najlepša hvala. Vseoči trener Helio Sanso, gospod Dejan Čikić. Gospod Čikić, aj predstavljen Radio Krka, veselo velikonočne praznike. Nova tekma vas čaka tukaj v novem mestu proti favorizirani Krki. Ja, vesele praznike tudi vsem vam. Ja, Krka je favorit, nemamo kaj bežati od tega. Mi smo tu, da pokažemo, da damo naš maksimum. Pred vsako tekmo si zadamo neke cilje, ki bi naredilo našo igro boljše oziroma dalo našim mladim igralcem mogoče še dodatno izkušnjo, da naše cilje vsekakor zmanjšati število zgubljenih žog in z dobro energijo in s pravim pristopom pokazati najboljše, kar smo sposobni v tem trenutku. Letošnja ekipa Heliosa ni podobna tisti ekipi, ki je bila lansko leto državni prvak, presenetljivo. Kaj se dogaja v ekipi? Poškodba Kore Remekona za celotno sezono, Đorđe Lelić je poškodovan odsoten celotno sezono, Tomaš Kiznik je odšel v Francijo. Nekakor ekipa z mladimi igralci prihajate na tekme Lige za prvaka. Res je, dejansko ob vseh poškodovanih dodajmo še Brendina Currija, ki je tudi zaradi poškodbe moral prekiniti. Imeli smo res veliko smole, kajti nosilci so v bistvu zapustili ekipo zaradi poškodb, oziroma Tomaš Kiznik je imel takšno ponudbo, da ga v klubu niso hoteli pri tem ovirati in mu omogočili boljši razvoj. Tako da to je pač priložnost, v takem trenutku to mladi morajo izkoristiti, ker dobivajo na ta račun minutažo in to je za njih prava prilika in če hočemo nekaj pozitivnega iz tega izvlešti, je visoka minutaža za mlade igralce in ulaganje vnaprej. Edini izkušen igralec v vaši ekipi je Jure Močnik, ki drži kemijo v ekipi, ostali so pa večinoma mladi igralci, ki pač dobivajo tudi minute pri vas. Dobro, v Juretu so to tudi drugi igralci, ki imajo kar že nekaj let resne košarke za sabo, predvsem so tle štirje mladinci, ostalih šest je pa kar že nekaj preigralo, tako da ekipa je dovolj konkurenčna za to ligo, sicer imamo negativen skor z 0-5, ampak mislim, da se z nekaj sreče, pa da zdržimo do konca, tako ko je treba, mogoče tudi nekoga presenetimo in ta ekipa lahko pokaže tudi boljše igre. Gospod Čikić, najlepša hvala. Hvala. Super, ne bi želi, da vsega, če ne se spodavljate,